Ora, živo, imam slabo žalostno novico. Srbi pobijajo Slovence po tekočem traku po Sloveniji. Bom še enkrat povedal. Srbi pobijajo Slovence v Sloveniji po tekočem traku. Še enkrat povem. Srbi pobijajo Slovence. Za veliko Srbijo se gre. Za plini. Za elektriko, za laserji, iPhone 6, smrtonosno orožje, z mikrovalovi, s plini sevanji in tako naprej, vse gre preko sten. S črno magijo, vlaška črna magija. Te so nam preklinjali zemljo, Boga in mater 101 let. Sama črna magija. Boga preklinjali, zemljo, mater. Srbi, vi to ste delali nam, vi. To je vaš greh. Ja? Iztrebati nas hočete, ne bo vam uspeli. Ja? Preberite si Mojzes, Aaron, kaj so naredili s človekom, ki je preklinjal Boga. Bil je kamenjen do smrti. Vi preklinjate našega Boga, Sabaota. Ja? Vaša kazen bo še hujša. V ognju boste prečiščeni. Ja, Slovenci, zbudite se, vratili so se Srbi. Ja, zjebali nam državo, vse muškarce, ja, pa pofukalo se ženske, tako oni govorijo. Zdaj se nam pa smijo. Ja, vojna je, Slovenci, uprite se veliki Srbi in srbski mafijski okupaciji. Bija, srbska obveščevalna, pobija po Sloveniji že 5 let. Zbudite se, vojna je, ven iz mesta, vsi Slovenci, ven iz mesta, vsa mesta so pod Srbi in nas pobijajo, jasno? Na položaje vsi, takoj!